doživate, podprite jih, podprite tudi vse gostovalce danes tukaj, da vidite, kakšen je še lepo sile. Da, zdaj pa jaz zadnjo na bolj dol, vedno če vam napite, vi pa jo živite. Svetno ne trojte. Nisem nas slišala, pa poživajte. Potem te vabim, da prideš z nama in naučiva te čarati na... Ha? Ači! Najbolj čarobne reči. Tu te čaka čarovnija. Najbolj magična magija. Pajčevine polnje lonec, pa naredimo temu konec. Tili, da vsi odrasli bodo kar zaspali, prav? Ja! Cumper camper. En, dva, tri. Vsak odrasli naj zaspi! Poglej, kako zdaj spijo. A naj predstavo zamudijo, ha? Oh, jaz pa mislim, jo, ne. Veste kaj? Mo še to, mačko, kaj si jo pamet? Na pojmi pravimo, je nikoli ne veš. Malo čarovnije, ljubezni in magije, malo tih čarobnih besed. Čumper, ča, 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 oči! Zdravje! Oči! Oh, hvala, hvala, hvala. Oh, oh, Marička, Mimi, pa dobro, pa je slabo si zbolela. Ne? Jaz nikoli ne zbolim, tale... Jo, veste, kaj se zgodi?
Smešali smo napoj za tisočletni sladec. Ej, oj, kaj nas zdaj počne tisoč let brez Mimi, če bomo boli tih pet odnova. Mimi, boli se no! Mimi, bo je vela, kaj je se no! Bo treba kapirna pitanja, da smo štiri kakarce že ovo. Ne bo se malo hitro. Ti so šli, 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 ti so šli,